Čau vsi, Denko tle in dobrodošli nazaj v Teden groze. Danes igramo Chu-Chu Charles, Čuha Puha, gremo skupaj, jej, new game. To je neka grozljivka o nekem morilskem vlaku ali pajku v vlaku ali nekaj tazga, kolikor sem videl. In dobil sem kar dosti komentarjev. Hej, Eugene. Nekaj se dogaja v rudnikih, eh? You're looking for something big to keep your museum in business. Okay. Well, there's something big on that island. Real big. Nekaj velikega naj bi bilo na tem otoku. And even my own son are still out there. If anyone can bring this thing down, it's you. It'll be the biggest attraction your city's ever seen. And you can help an old friend. Njegova usta se ne premikajo. Ali smo to mi in on je v slušalki. Oh. Little monster hunting, malo lov na pošasti. Torej to, evo, to je ta stvar, Chu-Chu Charles, sklepam, da je to Charles, Charlie, Char... Karl? Ja, kot sem hotel reči, prej me je Eugene prekinul, dosti komentarjev sem dobil, ali spet me je prekinul. Na pol vlak, na pol giga pajek iz pekla. Planirajo ga zaklad, ha? Jaz ne bi šel s čovnom tukaj. What? Čekaj, se pravi, to je Eugene, se pravi, je on tisti, kaj je govoril prej, ampak se mu preprosto ne premikajo usta. Dobro, zdaj pa res, ne? Dosti komentarjev sem dobil, kaj je hotelo, da igram to igrico. Tako da je, zdaj pa ne. In ja, če vam bo všeč video, dajte stisnite like in naročite se, da podpirate kanal za stojnje. Pa si obveščen, kadar je nov video, tako da, ja. In zvončka lahko klikneš. Kaj je to? To so eksplozivi. Cool. Wow, le to bodeča žica, to... Že tako je kar neprijeten kraj, ampak če te čeri ne ustavijo in ti razkosajo čovna, te bo pa očitno to ustavilo. Interactable dice zbudimo, ok, stvari, s katerimi se da interactat, se svetijo, kadar pogledaš v njih. Ok. Na vrhu hriba je... Na vrhu hriba je postaja za vlak. In eden od operatorjev, ki je bil tam, eden od strojevodij, je bil ubit. Okay. Dobro, torej mi gremo tja, in... Oh. Dobro, torej mi gremo tja gor, prevzeti njegov vlak, če je še tam. Ampak moramo paziti, ne smemo biti zunaj predolgo. Ja, le zakaj, ne? A, se to je tukaj. Le, to meglo, bro, to je ko Silent Hill. Samo da... Bujša grafika, I guess. No, Silent Hill je zdaj 99. leta, tako da. Okej. Vrata so zaklenjena. Kaj je to tukaj? Nač? Zgleda, da bo treba ključ najti. A čekaj, a bo Eugene kaj povedal? Hello, Eugene. Jar, zaklenjeno je. Zakaj se ti ustnice ne premikajo, bro? Not to worry, we can still find a way in. There's a small shack up the path that might have a... Take this map, I just marked the location. See if the key is up there. Dobro, da me je nek zemljevid, to bom kar malo preskakoval, kaj si vzame ful časa. Thumb mouse button. Aha, mapa, okej, cool. Tukaj je treba torej iti, da poiščemo ključ. Oh, to je nice, se pravi, kadar klikneš za mapo, ti gre nekako iz ptiče perspektive pokazati. Tako da točno veš, kje je. Torej, bo to tako liba. Oh, wow. Predstavlja si, da bi še to bilo zaklenjeno, ne? Ja, inventar imamo. Nice. Gremo odkleniti kučo. Ja, najdu sem ga. Let's go. To je bilo na title screenu. Še več eksplozivu tukaj. A hoče oni preprosto eksplodirati cel otok, da se zdebijo tega Karla. Mu bom kar Karl pravil, malo bolj po slovensko. Čuha puha Karl, evo. Ja, nač, kaj je zdaj, lahko gremo sem gor, nice.
A je to razkužilo za roke? A ne, to je rumena barva. Ima fresh paint job narejen, cool. Kako se upravlja vlak? Vem, da sem naredil dva dela zompierserja, ampak še vedno ne vem, kako se upravlja vlak. A je to machine gun? A je to mitraljez tukaj gor? Lej to. A tarče imamo. Sprej, lahko vadim. Ne vem, koliko nabojev imam. Znam biti omejeno. Oh, hej, ti si prišel gor. Vse zgleda je v redu. Ta puška je torej novo montirana. Nekaj mi pravi, da to ne bo učinkovalo na čuha puha Karlu. No, pogledaj, kako to deluje. Oh, čekaj, ne, to so upgrade-i? Train health, torej koliko ima zdravja vlak. Vlaka je treba seveda peljati k veterinarju vsake toliko, ne? Pa koliko je hiter, seveda vlak je treba ga natrenirati, da bo bolj hiter, more delati ustrajnostne šprinte na vsake toliko, ne? Damage level, dobro, zato se dela sklece pa trebušnjake in to, koliko bo lahko naredil škode vlak. In armor level, to tudi kakšne, ne vem, mogoče kakšne vzdržljivostne, kakšen kardio. Ampak nič od tega trenutno ne moremo, kaj nimamo nobenih točk za upgrade. Očitno gremo. Oh. Vlak je kar prebil steno. Je, prihajamo, Charles. Tam je. Ojoj. Ojoj. Streljaj. Johoj. To mu kom je, da škodi. O. Ojoj. Eugene je zgubljen. Ojoj. Počivaj v miru, ti utrgani mož. Meli te bomo v spominih še vsaj do konca tega videa. Mogoče. Kaj zdaj poskušamo narediti? Kam gremo mi? Oh, igrca se ne pozira, kaj pogledaš mapo? Zanimivo. Dobro, kam se da it? Kaj so tebe? Unmet NPC? Aha, neki ljudje so tukaj, kaj jih lahko spoznaš. Mi smo tukaj, gremo... Optional mission. Required mission. Gremo do tega modrega, nočem, da je ta video lih dve ure dolg. Tako da gremo kar na ta glavne misije. Oh, čakaj malo. V kjero stran hočemo iti? Ja, se mi zdi, da bi rad šel v desno. Ja, v desno bi rad. Charles zdaj, ta čuha puha Karl, a on se zdaj tako lahko spona tako zraven tebe, ali smo varni pred njim? Dejansko ne vem. Teh tipov ne rabim. Tipov kot nasvetov, nobenih drugih tipov ne vidim. To se da, aha, tukaj je stikalo. Carsko! Dobro, gremo nazaj na vlak. A misliš mogoče, da bi se Čuču Charles lahko zaljubil v ta vlak, ka prav čedan je, ej? Če mogoče išče take sorte prijatelja. Dobro, gremo zdaj po tej strani. Kjero stoletje je to? Bi se mislil, da, ne vem, 20 mogoče? Lahko tudi, da 19. Ne, 19 ni šans, da je. Ne vem, verjetno bo kdo, ka se spozna, napisal v komentarje prej ali slej. Če ni že, tukaj je en optional NPC. Mislim, da grem kar do modrega. Weapon mission, so, rdeč, okej. Mogoče tudi rdeč ga ne bi bilo slabo spoznat. Kaj si to? Aha, ta je. Ma dobro, veš kaj, dajmo se zaustaviti in iti malo nazaj. Bom kar dol skočil, ti si se je zaustavil, ne? Dobro. Okej, gospod, gospa, ov. Eugene told us we'd have a newcomer soon. I suppose that would be... Tako je, jaz sem novi prišlec. There's some scrap metal in the balcony room of my house that you could use to repair and upgrade. Here's the key. Oh. And although the... As a side note, talk to anyone not wearing a mask. Check out the balcony and good luck with everything. Evo, da povzamem, rekla je, da se lahko pogovarjam s komerkoli, samo naj se izogibam ljudi z maskami in da je na njenem balkonu... Zakaj tako svetlo te noter? Da je na njenem balkonu neki... Železa... Še mi je dala ključ, kako naj prijem se noter? In to železo naj bi uporabil za nadgradnjo vlaka. Oh, tukaj se gre. Jes, to bo to. Wow! To je full nice. Karel je zadnje čase bolj agresiven.
Počasi se bojim, koliko nas bo preživelo, preden prije pomoč. Oh, tebi so močno zaupali Eugene-u, da jih bo pomagal rešiti. Te sobe so vešče, fuj. No, Eugene mogoče ni več na voljo za biti rešitelj, sem pa jaz tukaj. Naro, gremo narediti par upgrade-u. Rejš bom šel po stopnicah, kaj ne vem koliko fall damage lahko prejmem. Pa tudi ne bi rad nekaj mučil svojih gležnjev. Je ti boš še kaj povedala? Ne? Ok. No, hvala za odpadno kovino, upam, da preživiš. Zdaj lahko upgrade-amo. Niti ne na polnem zdravju, samo 3/4. Očitno je jedu fast food. Dajmo ga repairati do 100. Oh, čez 100 ne gre, se ne da, ok. Dajmo povečati hitrost in... Dajmo povečati škodo, kaj jo naredimo s puško, sklepam. S mitraljezom. Ok, mogoče pa je vredno se ustavljati na side mission-ih. Se vam, ja, tukaj so tri na kupu, kaj me čakajo. No, tle zgleda, da je neki. Ja, tle je ta optional NPC. Dajmo ga skočiti obiskat, ha? To je odklenjeno. O, dobar dan! Ti zgledaš ku Kratos. Bro, zgleda ku Kratos. Daryl. Ok, pravi, da ne zaslužimo še njegovega spoštovanja. Dal mi je pribor za ulamljati ključavnice. Pa je nekdo tukaj pustil neko zelo zavarovano skrinjo, kaj ne more odpreti in sam ne zna uporabljati tega pribora, očitno. Ok, je ta skrinja. Tukaj so šutori in neki skrepa. Dajem, to je ko smetišče, leto. Nice. Kje je zdaj ta skrinja? Mogoče bi mogel bolj temeljito poslušati, kaj govori. O ne, to je isti vlakec, ko ga mi imamo, samo da... Au, ta je ta skrinja. Au, ok. Au, ne. Očitno tudi jaz tega ne znam uporabljati. Ojoj, zakaj je to tako težko? In... O, še ena. Presneto. Prehitro sem kliknul. Ena. Dva. Tri. Štiri, pet. In... Jaz sem dejansko nesposoben. Kaj je zdaj to? O, moj bog. Okej, zdaj je ratalo. Kaj je to? Neka risbica. Je to vse? A so to zapustili tukaj ljudje v maskah? O, glej to. O, dobro, da sem šel raziskovat. Gospod Daryl, povejte mi, kaj si mislite o tem. Ja, uspelo mi je. That's an odd-looking piece of junk you found here. You earned my respect, so here's some scraps. Ni lih navdušen na tem, kar je bilo v skrinji, ampak sem dubo njegovo spoštovanje zgleda, tako da mi je dal neki skrepov. 30 jih imamo, ne vem. Kje je ta slikca? Zgleda, da jo je on vzel. Gor je bil narisen kot nek pajek, sklepam, da pač naš prijatelj čuha puha Karl. Naro, gremo sem gor. Mining Company Charles. Zakaj se podjetje za rudarjenje kliče enako ku naš prijatelj pajek? Ne vem. A se da spremeniti barvo temu vlakcu? Ne, zgleda ne. No, se mi je všeč, tako da je niti ne bi. Dajmo upgradeati malo hitrost, pa damage, pa armor level, I guess, in... To je trenutno vse, kar si lahko privoščimo. Okej, gremo naprej. In tukaj na levi bo kar hitro že naslednja misija, kaj je pa nujna za opraviti. O, ko smo hitri zdaj, Madonna. Dobro, zgleda se ne poškoduješ, če iz zelo hitrejo premikajočega se vozila skočiš v tej igrci. Dobar dan. The monster hunter has arrived, I see. Glej me v oči, prosim. This is no ordinary hunt, mind you. We've already tried fighting Charles, but he retreats into the wilderness if he is sufficient. Torej Karl se odmakne v divino, kadar je poškodovan. We believe there may be a way to get Charles to commit to a mortal battle. Ampak obstaja način, da ga zvabiš v spopad do smrti? Dispersed around the island are tri jajca. Locked. Our theory is that putting these eggs in the temple at the center of the island will provoke Charles. Obstajajo tri jajca na tem otoku, ka naj bi privabila Charlesa v smrtni spopad s tabo, če vse tri zbereš in daš na kup nekam. Očitno je Charles v bistvu Charlotte, Karla, in je mama teh jajc ali neki. Ampak Warren Charles III
direktor tega podjetja za rudnike, je dal jajca pod zaščito. Ključ do rudnika, okej. Okay. Torej, ključ do rudnika... Kaj je tukaj? In tukaj bo ta prvo jajce za poiskat. Dobro, dobro. Nekaj skrepa je tudi tukaj. Let's go. Moram reči, da ta igra se ni tako slabo narejena. Je prav v redu. Pa dajmo malo upgradeat tukaj, če že lahko. Dajmo damage upgrade. Nice. Čakaj malo. Tam zadi je bila še ena misija, kaj sem skoraj šel mimo zdaj. Ok, tukaj dole je. Nekaj grozno močno narejeno obzidje. Ampak noter gori. Ja, dober dan, ne, kaj se je pa tukaj zgodilo? Je kdo vrgul čik na tla v lopi in ga ni pohodil, ali? Ni bil cigaretni ogorek. Bil je Flammenwerfer, flamethrower, plamenometalec, kaj je nekaj šel po zlu. Torej, hoče, da mu pomagamo rešiti to kučo. Okej, sure. Mislim, v vsakem primeru bi bilo bolje, da zgradiš na novo, ne, če ka ta bo vsa zažgana. To je zaklenjeno. Očitno je treba iti gor. No, to je zelo sumljivo rdeče kolo. A to je vodni stolp? Aha. Z nekega razloga on sam tega ni bil sposoben narediti, ma okej. Okay. Mogoče ga boli križ in ni mogel iti po štengah gor. Niti spomnil se ni na to. Dal mi je sprej za žuželke? Kaj? A torej je delal plamenometalec iz spreja in vžigalnika? Pol ni čudno, da je šlo po zlu. Orange paint can. Se pravi, lahko vlak pobarvamo na oranžno. Nice. Ampak meni je všeč met rumen vlakec. Dobro, kje smo ga pustili? Tam dole je. Le kako velika je luna. Zakaj slišim neko šelestenje tam zadi? Strela je udarila. Bojš, da gremo tukaj. Da me ne jumpne gospod Karel. Kar iz nikjer. Dobro, ustavili se bomo pri tem rudniku, očitno. Zdaj je vlak lahko oranžen. Ko lepo. Mislim, da bom pustil rumenga za zdaj. Okej, tukaj bo, ne. Še malo naprej. Evo, to pa bo. Imam slab občutek o tem. Zelo slab občutek. Nekaj skrepa. Strela, gromska strela, dobesedno. Očitno gremo sem noter. V rudnike, globoko noter, kar direktno, kar via vaja not. Eugene je napisal pismo temu Warrenu. Zgleda, da so Karla ali pa nekaj drugega čudnega odkrili v enem od teh rudnikov. Ali pa mogoče eno od jajc pač. Da se sklanjat. Tako v stran, da ostaneš malo bolj skrit. To je malo srhljivo. Daj mi ta skrep. To je ta kaverna, ki so jo odkrili. Zakaj je tako zeleno tam spodi? Kaj, alge spet je v temi, ali kaj? To ne zgleda slabo, to sploh ne zgleda kot nek zaklet majevski ritual, ali bog ve kaj. Ojoj. Znači tukaj zadi. Bro me je napadl s puško. A jaz lahko udarim človka? Očitno se bom zatekl ven. A me še lovi? Ne boš me ulovil! Tam je bil skrep na tleh. Še vedno teče za mano. A se ga moram samo izogibat? Kaj pa, če ga grem ustrelit? Bum! Šel je. Spustil je svojo puško, kaj je ne morem pobrat. In mislim, da... Oh.
A, ne, čekaj, to je orožje za na vlak. Derailer in bug spray. Torej, to so dve različice za met gor na vlaku. Kako to zgleda? O, to je dejansko flamethrower. To je nice. Dajmo te popraviti, evo, in... Dajmo te še malo zvišati hitrost. Prav, nazaj sem noter. Ne vem, če lahko dobim kakšno orožje za med sabo. Ali... Evo, kaj je to? To so lockpicks. Ja, nimam nič za se braniti. Dajmo, če se grem skrit ali nekaj, ali leži tukaj kaj. Mogoče pa bi mogel najprej v to smer. Tukaj so skrepi, ne, to je vse. Kaj pa tukaj zadi? O, skrinja. O, ne, spet to. O, dajmo poskušati. O, zdaj mi je pa v prvo ratalo. In dobil sem zeleno barvo. Hvala, ampak bi rajš kaj druzga. A me bo zdaj še kdo napadl? Hm? Od tukaj noter. A je še kdo tle? Ne, ne zgleda. Tukaj so imeli postle in to so prav živeli tle noter očitno. Ali pa vsaj kampirali več časa. Opa, to pa mislim, da je eno od jajc, ne, vsaj tako bi rekel. Zakaj ne morem tega kladiva recimo vzeti? To zgleda ku Mjolnir od Thora. No, če je Mjolnir, pol ga tudi ne morem pobrati, ne. A je še kaj tukaj? Ne zgleda. No. Imamo prvo jajce. In ta kraj je imel samo enega branitelja, tako da. Lepo, da je s tem poskrbljeno. Evo nas nazaj, misija je upravljena. Tukaj za nas zunaj še vedno nevihta in zdaj imamo zeleno barvo. Ta bi svazu bil všeč. A se kaj zdaj update v map? Ne zgleda. Dobro, gremo naprej do recimo tega NPC-a tukaj. Se pravi, samo naprej bo treba, kot kaže. Kaj se da zdaj še nadgraditi? Damage. Ali pa ne. Nič se ne da. Cool. O moj bog! Oj, oj! Charlie je napadl! Ja, ja, ja. Začuti moje plamene, bro! Oj, oj. Treba je paziti. Treba je zelo paziti. Ja, ja, kar tako, kar tako. Kar pusti me na miru. Kar pusti me. O, ogen mu škodi, bro. Ogen mu škodi. Sada ne zažgem celega gozda na otoku. To ne bi bilo dobro. Dobro, on bo zdaj počasi izbežal v divjino, eh? Ja, umaknil se je. To je bilo stresno. Verjetno smo že fajn mimo onega NPC-a, ne? Ja. Dajmo iti nazaj in obrniti v desno stran. In dajmo nazaj nadgraditi vlak. O, zgleda, smo dobili skrepe, kadar smo mu delali škodo. Znači, dajmo še armor upgradati, zdaj ka lahko. Wow, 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 ok, tam je tisto. Verjetno boš, da ne skočim z vlaka, kadar se premika, ne? Evo. Vzvod. Zdaj pa lahko nadaljujemo pot. O, čekaj, to je dobesedno tukaj. Hello, a je kdo doma? Nekaj skrepu je, pa neko pismo spet. A, to je pristanišče. Kaj ba je bilo zelo drago. Dobro vedeti, I guess. Grem v pravo smer, ja. Torej, tukaj spodaj naj bi nekdo bil. Je teh ljudi Charles nikoli ne nadleguje, a? Kaj zdi to? Au, o, to mi je zlobno gležen. Dobesedno miniaturen spust je bil, bro. Dobar dan, a je kdo doma? O. Neki mornar? Santiago. Ta hoče iti dol z otoka, ampak čaka na ladjo. Mhm. Ampak svoj dnevnik je pozabil doma. Hoče, da mu ga vrnemo. Torej, če mu vrnem njegov dnevnik, ki ga je pustil nekje, mi bo dal vse svoje odpadno železo. Ga ga z nekega razloga ima na sebi, čeprav ima samo en kovček. In kje je to na zemlji videl? Oh, vel tukaj, eh? No, veš kaj, če bo prilika, prav. Pa naslednjič, ok? In gremo naprej, kamor nas vodi otračnice. In tle bo treba iti na desno, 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 desno. Evo, desno. Hvala lepa.
hopa cupa, gremo naprej. Me verjetno lahko kar gledam tukaj na zemljevidu, a ne? Dokler ne prije Charles. Evo, skoraj smo že tukaj. A, če daš waypoint, ti pokaže točno kako daleč si. Dobro vedeti. Gremo najprej na levo stran. Zgleda, da lahko dobimo novo orožje. Hello. Oho. Ja, prosim. John Smith, najbolj redko ime. Rocket launcher. Bazooka za navlak. Dobro, on to samo dokonča in jaz mu prinesem neke municije in potem bo verjetno mi podaril to zadevo. Kje pa je? Kaj pa to? Dem, ljudje ne marajo tega Warrena, tega direktorja rudarjenja. Ta vrata so zaprta, seveda. Skrep. Kdo pušča tako na stopnicah, kar ne vem. Ali pa tukaj gor. Kaj pa ti, Greg. Grega. Aha, še eno jajce smo dobili njegovo lokacijo in ključ do njega. Torej, rudnik na severu. Ne vem, samo povej, kje je ta... North Mile Mystery in... A, tukaj je ta Box of Rockets. Dobro, gremo najprej to iskat, ker hočem imeti bazuko na vlaku. 200 metrov proč. Ja, 20 minutna avantura sem in tja. Kaj pa to tukaj? To je kot neka lutka, nek totemček. Ne vem, v glavnem to zgleda bo tukaj. Uja. Leto, direktno pred vhodom. Nice. Scrap metal, hvala lepa. Leto. Oh. Oho, imamo dinamit. Oho. Veš kaj? Zna prit prav. Okej, tukaj bo prišlo prav. Zaklon! Fire in the hole! Oh, eksplodiralo je. Ojo, to je vhod v rudnik, Tako, torej, kaj se da potisniti to stvar? Dejansko se da potisniti. Auč. Malo preblizu sem bil, se mi zdi. To je ta škatla raket. Ammunition testing, dva sta bila neuspešna. Tretji je bil skoraj uspešen in četrti je bil uspešen. Zanimivi podatki. Ampak zdaj, zakaj je kri povsod tukaj? A je to kri? Ali so samo jedli marmelado in so bili nemarni? Nočem izvedeti, kjero od tega je. Prej bi rekel, da je marmelada, ampak to je samo moje osebno subjektivno mnenje. Nazaj do gospoda z raketami. Kaj je bil? Tukaj. John Smith. Evo, Johnny, prihajam. Evo me. Štop. Ja, postajam malo boljši z upravljanjem tega vlaka. Hello. Yes. In zdaj imamo bazuko za navlak. No, če se zdaj prikaže gospod Karl Charlie, ne, ga bom na hitrcu testiral. Uleta damage, damn. Dajmo še tle malo upgradat. Ja, zakaj pa ne še bolj upgradat damage, Zdaj pa gremo... čekaj, kaj je to, unmet NPC optional. Gremo najprej do njega, Če smo že tukaj. Upam, da nas ne zdaj tako... Se veš, napade Charlie. A je to mogoče... tisto je spetilnik. A je mogoče, da te prije napast, kar si dol z vlaka? Ali je skriptano, da kadar si na vlaku? Ali mogoče se potika samo okoli železnice? Nočem ugotovit, če sem iskreno, ne? Dajmo samo iti do tega svetilnika. Halo, kdo je tle noter? Nekdo je. Še malo skrepa poberemo okoli. Nek vzvod, nek kompleksen machinery. Ajde, kako se prije sem noter? Vrata. Cool, kot ponavadi, ne? Ti si videla že boljše dneve? In ta vrata so zaprta. On jo je Charles napadl. Torej ta svetilnik ne dela, je treba ta štrom nazaj povezati. In jo je Charles pred kratkim napadl. Sem mislil, da jo samo mož tepe ali neki. Kaj to je bilo malo nesramno. Gnemo to prebrati. Kaj je delala rutinski check, jo je Charles napadl. Charlie Karel, to pa ni lepo od njega. Rekla je, da... dobiš v neki lopi tle zraven. Dobro, dajmo si jo označiti. 50 metrov proč je. Tukaj je. To bo to, ja, to bo to. In zdaj lahko to.
damo nazaj in vklopimo sklepom. Oja, oja. Zdaj bo lahko ladje prišle nazaj, he? Odlično, dobil sem še nekaj sklepov, to je še vedno zaklenjeno. In zdaj pa gremo dejansko do, ja, tega rudnika recimo. O, zato bi bilo treba iti nazaj sem. In iti v levo namesto desno. Dobro, očitno gremo malo ritensko. Zdaj pa proti nazaj. Če nas Charlie napade od nazaj, kadar gremo proti nazaj, zna biti to problem. Ali bo v tem primeru napadu od spredi. Kar zna biti še hujše, ker spredi nimamo orožja. Ne vem. Vem samo, da hočem upgradati to stvar, tako da... Ja, dajmo kar... Ko neki freestylat. Dobrih 300 metrov do vzvoda za spremeniti smer. O, čekaj, kaj pa to? A se tisti zaboj da udret? Dobar dan. O, ja. O. Dobro, da sem to videl, I guess. Zdaj pa nazaj. In lej to. Kot nalašč, stari. Kot nalašč. Evo, zdaj tebe. Proti levi. Zdaj si pa dajmo označit, evo, to tukaj. Pa na poti tja še en optional NPC, ka se lahko z njim pogovarjaš. Evo, to bo pa tukaj le. Ojo, jaz. A je to bil zvok od Charlesa? Verjetno boš, da grem sem. Zgleda, da je to bil lažni alarm. Ok, nemo pravati še enkrat. Hello. Oh, ta zgleda, da misli, da ima duhove v hiši. Tako da je treba zbrati neke papirje. Ja, bom jaz šel rajši naprej z misijo. Ne rabim lih toliko scrap metala ta trenutek. Evo, tako, 2 metra proč, basically. Tle bo ba je še eno jajce, a ne? Kaj je tisto? To je so zgleda kot neko svetišče ali nekaj. Hello. Okej. No, ben ga jajca ne vidim. Oh, čekaj. A, ne. To je dnevnik od Santiago, ta never mind. Čekaj, kje je pol rudnik? Oh, to je rudnik. No, če bomo šli v polnem krogu, bom pač takrat dostavil Santiago to njegov dnevnik. No, zdaj nas čaka kilometra dolga pot. In sumim, da bo kakšen čuha puha Karl hotel se malo pridružiti na njej. Evo, treba bo iti desno obrniti. Evo, desno. Ta naš vlakec je tako priden. Naš lokomotivček. Dajmo mu dati ime. Dal ti bom ime... Timi. Naš vlakec Timi. Ojoj. To pa ni bil Timi, ne? A je bil to Timi? Ne, to je verjetno... A je kje tukaj Charles? Slab občutek imam o tem. Zgleda, da ni bilo nič. A, tle je še en ta zaboj. Dajmo ga odpret. O, kar nekaj skrepo tokrat. In ja, dajmo samo iti naprej. In še kaj upgradet, evo. Zdaj, kar že beštija ta naš vlakec s timi. Ow. A je tukaj bil rudnik. Ja, več ali manj tukaj bo. Očitno bo treba iti v noč počasi, ojoj. Aha, zgleda bo. Tolelelelelele. Tolelelelelelele. A bojo spet tevi maskirani kulti... Ja, bojo, ja, tevi maskirani kultisti. Verjetno boš, da ne uporabim bazuke na njih, da ne poškodujem Timija. Al no, veš kaj. Ni greh probat. Ej. Kako sem to zgrešil? Evo. Normalna puška i tiz. Timi se je samo malček poškodoval. A gdje se on dal to puško, če me bo še kakšen napadu?
Evo, spet smo na polnem zdravju. In z mi mislim Timija. Oh, mislil sem, da je puška, ne kramp je. Zgleda, da ne obstaja način za se braniti brez vlaka tukaj. Tako da bo treba pač paziti in se jih izogibati. Ja, tisti človek nam je dal ključ, ne? Ojoj. Spet sem noter, eh? Ok, tukaj sta dva? Dve poti? Mislim, tukaj noter bo jajc verjetno, ne? Vsaj tako je... Tako je zadnjič bilo. O, to je pa kar labirint zgleda. O, Warren je to napisal. Navodila. Naj se noben ne približa jajcu? Če koga vidiš, ki ne bi smel biti tam, streljaj! Tale Warren ima neke načrte s temi jajci, kot kaže. O, te je neko stikalo. Au! No, to je lepo videti, jajce. Ki ima vsak ta kraj... O, moj bog! O, moj bog! Aaaa, ne! O, ne, to je zaprlo tukaj vrata. Au, to boli! Dobro, vse zdravje se nam celi, ja? Ja, se nam celi, samo od sebe. Oj. Pusti me na miru! No trespassing! Oj. Ampak lej, zgleda, da nam shotgun v hrbet nič ne škodi. Dobro, drugo jajce je naše, samo bo še eno. Kje ti mi? Oj. Mislim, da me Charles lovi. Au! Oj. O, ja. Raketa! Oho! O, ja. Ja, kar tako, ja. O, to kajna, ni dobro. Demo Flammenwerfer. Evo. Oj. Zgubil sem dva skrepa. Lahko bi bilo hujše. A vsaj jajce obdržimo? Jajce imamo, carsko. No, zgleda, da ta stvar ni tako dobra, ko sem mislil. Se bom kar držal plameno metalca. Au. Dobro, vlakec se treba spet napolniti do zdravja. Dobro. Niti ni tako grozno, kadar umreš, zgleda. Required mission, dobro, dajmo se pri temu ustaviti. Torej, Charlie lahko prije tudi, kadar nisi v vlaku. Kadar se mu zljubi. Araneerum. Municipal building, neka občina ali neki. Mestna hiša. O, le to, preprogo, nice. Ajde, kdo je tle not? Halo, a je kdo doma? Charles nikoli ni prečkal starega mostu iz lesa. Očitno je dovolj pretkan, da ve, da je tisti most nevaren. Ampak, če bo močno jezen ali pa obupan, bo lahko tudi njega prečkal v sili. In potem bum. A tisti most je rigan z bombami, kot kaže. In tako torej, ampak Charles nekako ve, da je tam neka past, ha? Sodeč po tem pismu. O, tle je še eno. Ja, tle zgleda, da so planirali napad na Warrena in na Charlesa, seveda. Tle na strani je še nekaj nezgledanje. No, a je kdo tukaj? Mogoče na zgornjem nadstropju. Oh, stopnišče je tukaj noter, kako sem to spregledal. Dober dan. O, daljnogled imaš. No, povej mi. Dobro, dal nam je eksplozive, ka naj bi jih natakali na tisti most. In to bo ta most tukaj. No, bomo vedeli, če bo to delovalo. Nekaj mi pravi, da ne bo. Lololol, gremo dol. O, sem. Pa enega semkaj. In sem. In to. In sem. A še kje? A ja, tukaj še. In tukaj gor. In sklepam, da tukaj. Ja. Pa evo, še enega zadnjega tleja, ne? Tako. Zdaj pa nazaj. Evo, gospod, naredil sem kot naročeno. O, da mi je še neke ključe od templja. On pa tukaj ostal na patrulji, da če bo videl Charlesa prečkat most, bo naredil bum. Bo sprožil.
Samo da mi ne sprošiš kadar bom jaz šel z vlakom čez, ok? To bi bil kar hud prank. Malo prehud. Kam gremo zdaj? Kot kaže, gremo v tempel. Ampak rabimo še zadnje jajce pred tem. Dobro, gremo iskat orožje. O, ta mapa tudi kar zabarikadirano hišo, eh? Hello. Fabled hunter, you know, my late husband, Gertruda. Oh, ok, dobil sem kos njenega orožja, ampak ni še dokončano. Ja, mislim, da mi je všeč nabor orožja, kaj ga imam zdaj. Tak da, gremo do naslednje misije. Kaj je to tukaj? Ne bi vedel. Zlako zvonik. In tukaj bo še en gospod. Dobar dan, Gail. Evo, dal mi je, a mi je dal ključ? Aha, nek rudnik oziroma grobnica. Očitno gremo tja, preden lahko gremo v tempel. A gdje, če že gremo tja, lahko gremo še po ta weapon. Ampak pol bi bilo treba menjati poti. Grem najprej to, kar je treba narediti, ok? Ta naš flamethrower mi je prav zadosti. Torej, na naslednji bo treba iti v levo in potem v desno. A seveda, tokrat pa je naštimano za v desno, kaj hočemo levo. Itak. Se razume. In tukaj je naštimano v levo, kaj pa hočemo iti v desno. Of course. Oh, to je tista utrdba, kjer ima orožje. No, če sem že tukaj pa, prav. Alo, gospod, alo. Nehte me streljat. Aj, wow. Ubili so me. Zgleda, da je to prav narejeno, tako da ti, da nekako moreš. Okej, gospodje, pa dejmo iti plesat. Tokrat se bom nastavil tako, da jih bom lahko kar lepo postrelil. Veš kaj, pozabi, jaz ne rabim tega. Dejmo rajš samo et do rudnika. Pa dejmo nazaj ta flamethrower. Ej, moram reči, da ta igrca je dejansko tako zabavna, prav. Sem mislil naredim tako, ajde, en video, a tako 10 minut, ampak dejansko me kar se lušta za pač celo igrco dokončati. Je tukaj mišljeno, da gremo levo? Ne, ni, seveda ni. O, čekaj, je to... O, imamo hupo. Je. Evo, in zdaj tukaj. Pa bomo šli lepo na desno. Horuk. Ajmo. O, ne, čakaj, šel sem v pravo smer. Napačno stvar sem označeno. Ups. Eto nas. Oh boy. To bo zanimivo. Ja, daj mi te skrepe, prosim. Poskušali smo, ampak nam je spodletelo. A, torej se je nekaj strašnega tukaj zgodilo. No, v tretje gre rado, gremo na novo. What? A je treba spet potisniti kakšen voziček? O, zgleda, to ni ta prava stvar, sem je treba. Spet je kripa vsot. To ni v redu. Oh, imamo en discount Stonehenge, tak iz Wisha. Okej. Okay. A je tukaj kdo? Ne. Taborili so pa, ja, sklepam, da... Je gospod Charlie napadu, a ne? Okej, gremo not. O, to, ja, to je bolj grobni sakurudnik, bi rekel, ja. Absolutno, bro, absolutno. Lej ta kraj. O, malček mi lega. O. Dobro, dajmo se izogibati ljudem. Tisti gre tja. O ne, au, ne, sorry. Se opravičujem. Men, stealth je težek v tej igrci. O, gremo dol. Okej, se vidimo. Ojoj, ne, videl me je, ojoj, Joj, to ni v redu. To ni v redu, slepa ulica, auč. Au, sorry, au, vem, da ne smem biti tle, ampak... O, tukaj je jajce. Vzemi ga! No, se zdaj, če umrem, me bo respawnalo nazaj pred timijo, ne? Au! O, tle na skrinja, samo ne morem, ne zdaj. Kaj zdaj me bo oni čakal tam zgori? Moram biti pripravljen.
Ne, to je bilo eno drugo dvigalo, ampak vseeno me čakajo. Zdaj samo še Charlie se mi manjka. Alo, kaj me bro še vedno lovi? Kaj je zdaj to? Nekako ne vem, kje točno je vlak. Ja, čakaj, tisti waypoint. Tam nekje bi mogel biti. Oh, ja, mislim, da je tisto. Ne, tisto je svetilka. Au, gležen sem si spet zbil. Dobro, mislim, da vem, kje je. Ja, tle spodi bo. Oh. Tisto je Charles. Zgleda, me ni videl. Na srečo me ni videl. Nisem vel, da lahko kar tako patrulira, brez da bi dejansko ti sledil. Okej. Noče se ukvarja z nobenim. To je bilo presneto blizu. V drugo smer je treba. Dajmo ti nazaj povrniti nekaj zdravja. Dobro, zdaj imamo vsa tri jajca, ne? Samo sem moramo iti. Evo, to damo proti desni. In to bi moglo biti to, ne? To bo final stretch. Ola, dejmo iti. Zgleda, da smo več ali manj tam. Tako da dejmo ustaviti. Ja. In dejmo iti. Imam občutek, da bo na tem kraju mrgolelo sovražnikov. O, ja, jih že slišim žvižgat. Zakaj si tako radi žvižgajo? Dobro, gremo Stealth Tactics, malo sneaky biki. Jaz sem več ali manj Batman, ko sem tako neopazen. Ojoj. To ni v redu. Zakaj se ne moreš obraniti na noben način? Ej, pusti me! Evo, the old little lead around. Malo smo šli v krogu. O, to je to! Cutscene imamo. A sem noter se da... Ona tri jajca. O, ja, zgleda ja. Velika noč je prišla zgodaj, fantje. In na mesto zajčka imamo morilskega pajek vlaka. Ja, imamo zeleno, imamo modro in imamo še rdeče. Ta je Warren! Zakaj je tako barvno oblečen? You'll hurt far too many people if you follow through with whatever you're planning. Ojoj. Ojoj. Nismo ga poslušali, eh? No! No! You fool! You've doomed us all! Ne bo ratava rdeče. Dobar dan, Charlie! Oh. Hello! Ojoj, mutira! Mutira! Ojoj. O, to gre Warren Charles. To je bila velika napaka. Velikanska napaka, se mi zdi. To ga je zvabilo mogoče v bitko do smrti, ampak take sorte, kaj jo bo on preživil, če že kdo, a ne? Ojoj. Ajde, bro. Dobro, imamo boss fight. Imamo boss fight. Ej, samo ta flamethrower je crazy. Ne, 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 ne. Ne mi s takimi. Ne, ne, Charlie, prosim, ne. Ne. Au. Au, to boli, to boli. Kaj se je zgodilo nekar? Ne, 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 ne. To bo težko. To bo težko. Oh, kliknil sem respawn train na mesto retry fight. Ups. Torej bo treba iti spet tja gor. Vsaj vlak je na polnem zdravju. Bom poskušal s ta normalno puško, okej? Okay? Da ima malo boljši range in se ne tako hitro začne segrevat. O, tokrat mi bo kar dovolil, da grem sem noter, eh. Dobro, bom preskočil tokrat to. Hitro. Ojoj. Ja, evo, to je že dosti boljše, se mi zdi. Au.
Hell Charles mu je ime, mimo grede. Dajmo ga malo zažgat. Počakat da gre, switchat na to. Ajoj. Aaaa, pričakal sem te. Au, au, au. Skoraj sem mrtv. Au. Bro, ta fight je težek. Dajmo ga še enkrat probat. A je mogoče treba iti čez oni most? Zna biti, da je treba iti čez oni most. Au. Idemo celit vlak, dokler lahko. Kje je tisti most, bro? Ajde, daj mi flamethrower! Au! Ojoj. Pusti me! Kart izbije vse zdravje z vlaka, lahko direktno skozi vlak zbija tebi zdravje. To je težko, bro, to je težko. Nač, bom poskušal s to stvarjo. Bom poskušal z raketami. To mu škodi, bro, to mu škodi. Kje je zdaj? Pazi. Je. Ojoj. O. Kje je zdaj? Pazi se. Ojoj. Au. Au. Au, au, au. To bo nemogoče, to bo nemogoče. To bo apsolutno nemogoče. A se je vsaj shranil checkpoint tam, kad sem ga spravil do neke količine zdravja? Ali me bo samo od začetka dalo? Seveda me bo dalo od začetka. Okej. Okay. Okej, okay, prvi val je končan. To ni v redu. Nemam te popraviti, ne morem, nimam skrepu. Aaaa, quick fire mode! Boj se me, Charles! Ojoj. Au. Ja, mislim, da bom rabil boljšo strategijo kot to. Tako ne bom šel nikamor. Mogoče mu bolj škodi, če ciljaš direktno v njegov obraz. Ka lokomotiva okoli njega zna biti samo ohišje, v katero se je pač skril in je oklep. Tako da, dajmo probat samo v obraz ga ciljati, eh? Okej, dajmo direktno, evo. Pa bom delal take pauze vmes, da se mi ne pregreje. Evo, direktno v obraz. Direktno v obraz. Direktno v obraz, sem rekel. O, ne, pregrelo se mi je. Dobro, to je prvo, to je prva. V obraz, v obraz. V obraz, aaa. Veš kaj, nov načrt, bom level upil hitrost in damage in armor level dokolikor lahko, okej, okay? Tako da... gremo dobiti toliko skrepa, kot ga lahko dobimo. Prva stvar bo, da Santiago tu vrnemo njegov journal. Tako da gremo ga obiskat, hm? Pa vse take zaboje sredi ceste bom tudi odprl. Evo, da dobim skrep iz njih. Tako da se vidimo, kar bom imel dovolj upgrade-u narejenih, okej? Okay? No, evo, jaz sem zdaj kakšno uro hodil okoli in zbiral materiale. In imam skori za še zadnjo nadgradnjo za vlak. Dobil sem, vidite, vse, edino damage, manjka še ena nadgradnja. In tudi po tisto orožje sem šel, Bob se kliče. Zna biti najmočnejše orožje v igrci, glede na stete, kaj jih ima. Evo, vam jih pokažem na hitro. Evo, vidiš, damage 3, range, ogromno. Slowing and fire rate ni tako slab. Lejte to, vlak ima zdaj oklep in zgleda kot nekaj iz pekla. Primerno za proti Charlesu, vidite. In tudi te druge barve sem dobil, vidite, viola pa... črno, črna je bila v cerkvi. Ampak ni lih črna, je bolj kot da bi vlak pomazal z oljem ali nekaj. Ne vem, čudno. Bom kar rumeno pustil, kam je všeč. In... čas je, da to poskusimo še enkrat. Verjetno boš, da na mesto zadnji upgrade, da samo imam še nekaj skrepu
za rezervo, če bo treba vmes popravljati vlak, ne. Tako da dajmo to kar, evo, preskočiti. In bum. Bob! Evo, direktno v obraz ciljati. In vlak je zdaj tudi full hitter, tako da on nas teže dohaja. Mislim, da je strategija prava, da ciljamo v obraz. Samo moramo paziti. Moramo paziti! Evo, moramo paziti, da ne preveč poškoduje vlaka. Kje je zdaj? In da se ne pregreje puška. Tako da 2-3 strele naenkrat samo. Evo, za zdaj nam gre kar v redu. Ja, ta hitrost je zelo pomembna bila. Tudi damage je dobro med dodatno. Ajde, samo še malo. Dohaja nas. To je že druga animacija. O ne! A bomo šli čez oni most? Da bo eksplodiral? Ne, preblizuje! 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 Proč od mene! Idemo, popravi vlak, popravi! Vete, da je prišlo prav, sem rekel. Samo še malo. Joj, to je težko. Idemo popraviti vlak. To nam bo dalo nekaj časa. Ne dolgo, ne dosti. Evo, že prehaja. Zakaj se lahko teleportira kar naenkrat? Ta jajca so mu dala neverjetno moč. Ima sugar rush. Samo še malo. To sem že prej rekel. Evo, zdaj bo. Ajde, bro. A je to tisti most? Most bo eksplodiral, yes! Dobro, veš kaj, s temi vsemi upgrade niti ni bilo tako grozno, ampak... Auč. Ja, vem, da je bil naš sovražnik, ampak... Na tak način je kar težko zaiti. Damn, to je to. Ta igrca je nora. Nora. Ne vem, niti če se šteje ku horror igrca, je bolj akcijska igrca nekako. Ampak ne, jaz da jo bom dal na horror playlist. In pa ja, teden groze. No, to bo tudi zadnji video v tednu groze, tako da, če ste uživali v njem, stisnite like in dejte mi komentirati, kaj ste si mislili o tednu groze 2. Jaz sem zelo užival v njem. Drugače pa, lepo se imejte na solato, pojejte in a bo še kakšen post-credit scene? Zgleda bo, ja. No, ne še kliknem dol z videa, tisti, ki ste še tle. Je to sequel baiting, ali kaj? Wow, a je to še eno jajce, ali... Kaj je to? A se bo prerodil, a se bo ven zvalil nov Charles? Ne, mi rečt. Ne. Auč. To ne zgleda dobro, bro. Mislim, da to napoveduje dvojko. Wow. Ale, zdaj kaže vlak, tako ko je ostal z vsemi upgrade-i. No ja, zdaj pa res, lepo se imejte, solato pojejte in se vidimo v naslednjem. Adios.